Živjo, moje zveste sledilke in gledalke, pa tudi kakšen gledalec, če je med vami. Mislim, da je čas za novo kozmetično oceno, da malo pokomentiram v tem kozmetičnem čveku moje ugotovitve na področju kozmetike zadnjih tednov in mesecev. Takole, bom začela najprej z izdelkom, ki mi ni bil všeč, ki me ni navdušil, potem bom šla pa na tiste, ki pa so me. Morda ste zasledile v zadnjem času v Millerjih in DM-jih tele nove lake od Essia. Imenuje se Expressi in oglašuje se kot lak, ki se zelo, zelo hitro posuši. Quick dry nail color in sem rekla, to je pa nekaj zame, ker včasih je treba na hitro nanesti, pa hitro, da se posuši, da ni vse tako izpackano, vpraskano. No in sem ga nabavila. Torej, na tem lakom sem precej razočarana, pa moram priznati, da drugače prisegam na Essie lake in imam iz tistega njihovega klasičnega nabora sigurno doma 8 ali pa 10 odtenkov in res uporabljam samo Essie. No, ta nova linija me je pa malo razočarala, namreč, ja, recimo, da se relativno hitro posuši, čeprav nič posebnega, že dva nanosa sta precej spackana in zelo slaba obstojnost tega laka, pa sem sprobala tako brez nadlaka kot z nadlakom in v vsakem primeru sem bila razočarana, poleg tega, da je nanos tak, da se malo poznajo črtice, torej striki, kot se reče po angliško, tako da nekako bi vam skorda odsvetovala ta nakup in raje posežite po njihovi klasični liniji Essie lakov. No, če kar nadaljujem z nohti, vedno prisegam in bom spet ponovila na nadlak znamke Catrice. Včasih je bila embalaža takale in je pisala gor Super Dry Gloss Top Coat, zdaj so pa zamenjali ta zunanji videz embalažo, vendar se mi zdi, da gre za enak izdelek, torej Quick Dry Top Coat. Ta je pa res ena super zadeva, hitro posuši lak, zelo lep sijaj da nohtom in močno podaljša obstojnost laka. Torej, če ste tako kot jaz, da vse sorte delate, že ko, ne vem, solato režiš, zelenjavo kuhaš, že ko se po kuhni motaš, je veliko možnosti za to, da se lak obdrgne, potem še kaj na roke opereš in tako naprej. Pa po vrtu delam, pa tako naprej, tale nadlak mi zelo podaljša obstojnost laka za nohte, tako da res drži tole zdajle sicer dva dni, še ni imel priložnosti, da bi se zelo krušil, ampak mislim, da tam brezskrbno lahko kar ene 4 dni zdržimo. Če pa se kje na koncu malo kruši, vam pa povem eno finto, z lakom samo takole čist malenkost, čist malo lakca moraš imeti na čopičku, malenkost tisto lukencu zafilaš in ko se posuši, greš še enkrat z nadlakom tam po tistem delu čez in je to ena taka mini goljufija, ki se meni zelo obnese in ki mi podaljša ta lak, zato da se mi res ni treba na novo odstranjevati in lakirati, kaj pa vem, vsake 3 dneve. Še ena zadeva, ki me je razočarala na področju lakov za nohte, je pa od Catrice, se pravi ista znamka, ki ima tale top izdelek, je pa tale Power Gel Top Coat. Sem si mislila, verjetno, glede na to, da so gel nohti dolgo obstojni, bo mogoče tudi ta nadlak zelo podaljša obstojnost laka, se bojo ekstra svetili, torej nič od tega in spet bi rekla, to dvoje sta bila zgrešena nakupa in jih ne bom več uporabljala. No, če nadaljujem še z enim novim izdelkom na področju las, gre za, jaz vedno uporabljam suhe šampone, zato ker se mi ne da las vsak dan prati, niti se mi ne zdi preveč pametno in zato si med pranji naredim pač svež videz las s suhim šamponom, ki ga nanesem v blasišču, pustim kakšno minutko, dve, da se usede in potem z brisačo zbrišem pa še s krtačo prekrtačim. Skratka, teli so malo drugačni, ponavad so to tisti tipični spreji, a ne, kot lak za lase, tale pa v taki tekoči obliki, tekočinica, spodaj ima pa to usedlino in preden uporabiš, moraš takole fejst pretrest, potem pa naneseš ob lasišču. Kaj je zdaj tukaj finta? Dražji je od navadnih, plus to, da piše gor, da čeprav je ful manjša vsebnost, torej 100 ml, ponavadi so pa tam 150 ali pa celo več, da bo zadostoval za 25 nanosov. To, drage moje, ni res. Jaz sem ga do zdaj mogoče nanesla, kaj pa vem, 4-krat, pa ga manjka že do tukajle. Se pravi, samo še toliko ga je ostalo, se menda vidi, kot kole potresem. Se pravi, iz tega ni šanse, da dobiš 25 nanosov, tako da bom kar ostala pri klasičnih suhih šamponih, ki sem jih do zdaj uporabljala in tudi tisti od hišne znamke Miller in DM so čist super v redu, ne rabite tudi ful denarja za suhe šampone dajati. No, ko sem ravno pri laseh, če ste moje sorte, torej da ste malo kodrolase,
Potem se tudi vam verjetno v tem vročem in zelo vlažnem soparnem vremenu lasje pač živijo svoje življenje, se vam po svoje kodrajo. Tako da jaz zdaj lepo leti, ko mi je skozi vroče, si jih tudi slučajno nič ne ekstra ne stiliram, ne navijam in tako naprej, ampak kar pustim, da se malih pofenam, da so približno suhi, potem pa jih posušim, jih pustim, da se na zraku sami po svoje obrnejo, ker tako, to bi se itak zgodilo v vsakem primeru. No, sem pa vedno v iskanju dobre kreme za lase, ne vem, prav za kodre, pa zato glede na to, da so odbarvan moje konice bolj suhe, zelo imam rada teksturo kreme za lase. In problem krem je ta, da so dostikrat zelo, take zelo mastne, pa zelo obtežijo. Ali pa po drugi strani lase zelo zlepijo skupaj, se pravi, jo čutiš na laseh. No, tale izdelek, Kristin S. Curl Defining Cream, piše gor, sem zasledila na Filuniku, se mal poglobila v ocene na spletu in so bile res zelo dobre ocene. In to od orang kontrolask, torej tistih, ki imajo orang kravžačke in debele lase, do tistih, ki imajo v tem stilu kot jaz, se pravi bolj tanke, pa rahlo skodrane ali pa valovite. Prav vse uporabnice so zelo pohvalile in sem jo naročila in to je pa res ena bestična zadeva. Na dva načina jo lahko uporabljaš, lahko jo daš že na mokre lase, ki so z brisačo malo sušeni, naneseš seveda majhno količino, ne smejo pretiravati, največ za velikost lešnika, razporediš po rokah in po vseh laseh, se pravi nekje od tele dolžine naprej, ne pri glavi nikoli kreme dajati. No, in se potem lase dosti manj frizasto posušijo. Lahko jo daš pa tudi na že suhe, posušene, skodrane lase in bo tudi dala definicijo kodrom, sijaj. Ne bo jih čisto zlepla, čisto obtežila, čisto zmastila. V bistvu, ko si primeš lase, je ne čutiš na svojih laseh. Naredi pa se mi zdi, no, se lahko sami vidite, tak res lep efekt iz skodranih las. Tako da s to kremo sem blazno zadovoljna. Vsebnost je, koliko je pa noter, 200 ml, porabiš jo blazno malo, tako da sploh ne vem, ali bom imela leto ali pa več. Tole imam zdaj že kar ne 2 meseca, jo redno uporabljam, pa se po mojem sem ful malo porabila. Cena je pa, kaj pa vem, če se prav spomnim, okrog 15 funtov, 15 evrov, kaj takega. No, tako da res, če ste kodrolaske, pa če kaj naročate po spletu, zelo, zelo priporočam tole kremo za skodrane lase. No, potem je tukaj izdelki za nego obraza. Če ste med tistimi, ki bi radi uporabljali kremo za okrog oči, pa vas vsaka krema draži, torej gre v oči, peče, so oči potem take motne, neprijeten občutek, zateguje. Potem vam zelo priporočam tole kremo od La Roche-Posaya, Hyalu B5 za oči. Res zelo, zelo dober navlaži, nahrani, to imam jaz za zvečer. In čisto nič ne gre v oči, ne draži, ne bodo pekle in tako naprej. Tako da zelo priporočam, La Roche-Posay lahko kupite v lekarnah. Še eno odkritje po zaslugi moje prijateljice, ki mi je podarila tale serum. Serum Dr. Grandel, ne vem, verjetno upam, da nisem preveč narobe izgovorila. Dr. Grandel ima ogromno, ta znamka ima ogromno izdelkov, ogromno različnih linij, anti-age, vlažilne take in drugačne. Torej, do zdaj sem sprobala tole Vitamin Infusion Serum. Zelo, zelo dober serumček. Mislim, da ima not ekstrakt manga, pa ne vem še česa vsega, hialuronsko kislino seveda za vlaženje, niacinamid za pomirjanje kože, pa proti pigmentnim madežem. Nima seveda nikakršne SPF zaščite, tako da tisto morate pol priskrbeti z enim drugim izdelkom naknadno. Ampak jaz to zdaj med poletjem uporabljam za zjutraj, ko si umijem obraz in mi je všeč, ker mi po tem serumu nič ne zateguje kože. Ker po kakšnih serumih, ki so sicer načeloma vlažilni, pa imajo veliko hialuronske noter, morate vi pol to hialuronsko še z nekim dodatnim izdelkom zakleniti v kožo, drugače jo full zateguje. No, po tem serumu čisto nič ne zateguje, je sam zadosti in tak zelo fajn vitaminski vlažilen serum, če nimate presuhe kože, zelo priporočam. Tako, pol pa še eno novo odkritje za vse moje babnice, ki imate rade naravne, bolj naravno izgledajoča ličila. In vedno nekako ne iščem tudi za ličenje v mojem studiu in za moj kozmetični kovček, iščem vedno neke šminkice, ki so zelo naravnega videza, ker 80% mojih strank želi naraven videz tudi na ustnicah, torej da niso ustnice videti zelo našminkane, da ni zelo izzivalno, da ni zelo vpadljivo. No, tole je znamka Burt's Bees. Zadnjič sem bila, tako kot grem dostikrat v Millerju in sem raziskovala različne linije, novosti, zato da sem jih nakupila za svoje delo in sem naletela na te šminkice. Burt's Bees so imeli včasih samo take obarvane balzame za ustnice, zdaj so pa zelo razširili svojo linijo, imajo tudi zelo zanimive take jumbo svinčnike šminke za ustnice, imajo pa tudi tele šminkice.
ki so odkole v taki podolgovati embalaži, je približno 10 odtenkov. Vsi so zelo glosasti in nežni, torej ne dobite zelo pigmentiranega tam noter. In če imate rade bolj tak sramežljiv, nežen izgled, kremast, potem je to za vas. Torej, jaz sem izbrala te dva odtenka za ličenje mojih strank. Tole je odtenek Blush Basin, takole. In drugi je odtenek Blush Ripple. Je pa zgleda takle temen, rdečkast, vendar ko ga naneseš, je spet tak nežen, ima malo šimra in podari tak sramežljiv videz usnicam, ki verjamem, da bo navdušil številne tiste med vami, ki imate rade ta efekt na vaših usnicah. Takole, to je bil moj današnji kozmetični čvek, kozmetične ocene. Napišite mi kakšen komentar. Mimo grede, če imate kakšne ideje, kaj bi si želeli v mojih videih videti, mi napišite kakšen komentarček ali pa kakšno sporočilo, kakšen mail. Vedno preberem vaše predloge in če le začutim, da bi ga znala oziroma bila zmožna realizirati to vašo idejo, potem se potrudim in tak video tudi naredim. Imejte lepe poletne dni, hvala za ogled in se vidimo naslednjič. Pa, pa!